주스라니야 끌어오는 사람. Dobro jutro. Zakon o dolgotrajni oskrbi je pod strehom, a šele do konca leta bodo, kot pravijo na pristojnem ministrstvu, skušali odgovoriti na odprta vprašanja. Teh ne manjka. Težava ni le financiranje. Že danes je to pomankanje kadra, tako v centrih za socialno delo, kot domovih za starejše. Denis Saharnik. Približno 700 postelje, pa samo dolgo kadra prazni. Podrobneje o tem po drugih podatkih oddaje. Ruski odstop od sporazuma o izvozu žita bo še podražil hrano. Obisk bolnice Franja zaradi posledic ujme letos ne bo več mogoč. Na francoski kolesarski pentli po dnevu počitka ura desnice. Tudi danes velika toplotna obremenitev, popoldne in zvečer neurja. Z vami sva Andor Špartič in Miranda Bratkič. Kljub temu, da je državni zbor potrdil zakon o dolgotrajni oskrbi, ni natančno znano, kakšen bo konec leta 2025 sistem in kolikšen obseg pravic za vse vključene. Na Ministrstvu za solidarno prihodnost obljubljajo odgovore do konca leta. Pomankanje kadrov naj bi reševali z interventnim zakonom. O tem, kaj pomenijo sprejete rešitve v zakonu, ki prinaša tudi nov obvezni prispevek za vse, smo se pogovarjali v studiu ob 17. Povzema Nataša Mulec. Pomankanja kadrov, s čimer se soočajo tako centri za socialno delo kot domovi za starejše, torej dva akterja pri izvajanju dolgotrajne oskrbe, se na ministrstvu zavedajo, pravi državni sekretar Luka Omladič. Jasno je, da je uspeh celotne reforme dolgotrajne oskrbe odvisen od tega, da bomo pridobili kadre. Tudi ne more biti razlog, da se reforme dolgotrajne oskrbe ne lotimo. Ne? Do konca leta 2025, ko bo zakon uveljavljen v celoti in vzpostavljene vstopne točke, oskrba na domu in v institucijah, ter uveden nov obvezni prispevek, bo treba najti kader. Centri za socialno delo, ki bodo vstopna točka za uporabnike dolgotrajne oskrbe, imajo težave že danes, opozarja Tatjana Milevec iz skupnosti CSD-jev. Obstaja tveganje, da že obstoječi centri za socialno delo svojih nalog ne bojo mogli uporabiti, ker že zdavnaj kadra ni. Da je pomankanje kadra razlog za prazne postelje v domovih za starejše, pa je vnovič izpostavil Denis Saharnik iz skupnosti socialnih zavodov. Da smo pa napravili ankete v centri za približno 700 postelje, pa samo zaradi kadra prazni. Za izvajanje dolgotrajne oskrbe je predvidena slaba milijarda evrov, nekaj iz proračuna, večinoma pa iz novega prispevka. Z letom 2028 je predvideno še doplačevanje 10% vrednosti storitve dolgotrajne oskrbe in 20% za dodatne storitve. Če bi prišlo do situacije, v kateri obstoječa sredstva, kako so naračunana danes, ne bi več zadostovala za obseg storitev, takrat si država pač pridržuje to možnost, da uvede.